Predstavitev tehničnega stanja vozila Audi Q2 letnik 2018 z 124 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji spuščni lonec je v odličnem stanju. Zadnja prema, vzmet ter blažilnik, obe komponenti sta v odličnem stanju. Prav tako na desni strani popolnoma brezhibno mehansko stanje. Ohišje zadnjega diferenciala je brez poškodb in popolnoma tesno. Rezervoar za gorivo brez posebnosti. Ponjave pod vozilom na levi in desni strani so popolnoma brez poškodb in v odličnem stanju. Zaščitna ponjava pod motorjem prav tako brez poškodb. Sprednja prema na levi strani, roka, končnik, manšeta, stabilizator ter vzmetenje. Vse komponente so v popolnoma brezhibnem stanju. Prav tako na desni strani, popolnoma brez poškodb in odlično ohranjeno. Spodnji del prednjega odbijača je brez poškodb, v odličnem stanju. Vozilo je na prednji osi opremljeno z letnimi pneumatikami Michelin z letnikom 2018 ter 5 mm profila. Platišče je brez poškodb in v odličnem stanju. Prak na levi strani prav tako brez posebnosti je lepo ohranjen. Vozilo je na zadnji osi opremljeno z letnimi pneumatikami Bridgestone z letnikom izdelave 2021 ter 7 mm profila. Zadnji odbijač je brez poškodb, lepo ohranjen. Prav tako pneumatika in platišče zadaj desno popolnoma brez poškodb in v odličnem stanju. Prak na desni strani je brez posebnosti, brez poškodb, v odličnem stanju. Prav tako pneumatika in platišče spredaj desno popolnoma brez poškodb in v odlično ohranjenem stanju.